Ja, lepo pozdravljeni. Zdaj nekaj pojasnil glede tega COBIS evangelista. Zdaj v žargonu je tehnični evangelist nekdo, ki promovira neko storitev, neko tehnološko napredno stvar med uporabnike. Ne? In jaz mislim, da si naš COBIS tudi to zasluži. Zdaj, lepo vas je videti vse v živo, ampak da se boste zavedali, da gre za hibridno konferenco, prvo našo izvedeno hibridno konferenco, to pomeni, da ena taka dvorana udeležencev je še nekje v oblaku, tako popularnem, ne? Več kot 400 udeležencev registriranih na tej Zoom eventu, ki smo ga naredili in hkratno jih zdaj morda gleda enih 200. Zavedajte se, da oni nimajo tega privilegija, da bi kušali te dobre rogličke in pili kavo in zato si vsi vaši kolegi, ki nas spremljajo preko spleta, zaslužijo en aplavz. Hvala vam za to, ni bilo vsem omogočeno, da pridejo k nam, nas pa seveda lahko spremljajo in vse vsebine, ki jih bomo podali. Ja, ko sem študiral, kaj bi povedal, bom povedal nekaj, kar sledi iz moje razvojne poti v Izumu. Moderator je lepo povedal to nekako kronološko, kako sem začel in v zadnjem obdobju me precej zanima, kako bi mi bolje prodali naše storitve. Dve vprašanji, ki sem si jih postavil. Prvo je, ali naši uporabniki poznajo naše storitve? In pa ali naši uporabniki uporabljajo naše storitve? Ali smo si mi, vsi prihajamo iz javnih institucij, sploh dolžni zastavljati takšno vprašanje? Smo mi plačani od izposoje knjige, od obiska posameznega uporabnika v našo knjižnico? Plačani smo strani javnih financ in tukaj nimamo takšnih problemov kot nekdo, ki prodaja kruh, in ima na drugi strani ceste konkurenco in se mora z njo boriti. Ne? Ampak kaj je tista naša največja konkurenca? Nekaj, kar nas sili, da delamo vse te čudovite produkte, katere so vam kolegi predstavili v predhodnih predstavitvah. Gre za kritične uporabnike. Uporabnike, ki so navajeni uporabljati najsodobnejše rešitve tehnološke, najsodobnejšo programsko opremo, za katero stojijo korporacije, ki lahko skoraj neomejeno sredstev vlagajo v razvoj teh storitev. Zato je ključno, da se tega zavedamo, ker ti uporabniki, ki uporabljajo naše storitve, so najbolj kritični in nam tega ne odpuščajo. Zdaj, vi ste že z nami od začetka, so to dolgo obdobje, strajate, prepoznali ste kvaliteto teh storitev in sistema. Ampak naj vam povem, da so to prepoznali v tem obdobju zadnjem tudi v državi, v Republiki Hrvaški, nekaj knjižnic, kjer je naredila analizo primerljive programske opreme in ugotovila, da je COBIS sodobna programska oprema, ki jo bi oni želeli ponuditi svojim uporabnikom. Tako da na prvo vprašanje, ali naši uporabniki poznajo naše storitve, vam težko odgovorim. Lahko bi odgovoril samo s kakšno anketo ali pa izvedeno študijo, ali naši uporabniki uporabljajo naše storitve, pa če poskenirate to QR kodo oziroma grete na ta naslov, pogledate te statistike, ki jih letno merimo in tukaj lahko vidite, da se storitve uporabljajo, vendar si mi prizadevamo, da bi se še bolj. Zato, ker smo ugotovili, ko pride k tebi na študentsko delo študent in ne pozna te storitve, da je morda še nekaj prostora, da to razširimo med uporabnike. Spodaj nekaj naših paradnih produktov, katere vi zelo dobro poznate, jih spremljate, nekaj je seveda namenjeno vam, knjižničarjem, nekaj končnim uporabnikom. Zdaj tukaj jaz delim malo uporabnike na tiste, ki uporabljajo naše storitve kot vaši člani knjižnic in pa vas, profesionalci, ki uporabljate našo programsko opremo za vsakodnevno delo. Zdaj mi se tega pomena, da je treba promovirati storitve oziroma nekako prodati, zelo dobro zavedamo. Na Izumu je trenutno zaposlenih več kot 110 strokovnjakov in znotraj
te družine sodelavcev, imamo sektor, uporabniški servis, ki vam zelo pride prav in pomaga. Se strinjamo? Mislim, da si zaslužil en aplavz. Marsikoga so kdaj rešili, ne? Ko so vam pomagali. Ne? No, tukaj v tem uporabniškem servisu nas je vse skupaj 26 in znotraj tega uporabniškega servisa deluje skupina z imenom OSEP, P kot promocije, ustanovljena 2018. Leta in uradno smo oddelek za odnose z javnostmi. Pet kolegov in ta plus ena, to zdaj ni ta znakec, pet moških pa ena ženska, ampak pet ni obratno, pet redno zaposlenih sodelavcev in pa naša pomoč, mlada pomoč, študentka, ki nam pomaga pri urejanju vseh teh stvari, kar se tiče promocij na spletu. Zdaj področje našega dela, če ste mislili, da smo mi namenili pet oseb, ki bo delalo samo na področju promocije in teh dejavnosti, se motite. To je ena izmed naših nalog, organizacija in izvedba promocijskih aktivnosti in posebnih dogodkov, kot je recimo tale. In kup drugih aktivnosti, sam sem še aktivno seveda prisoten pri načrtovanju mobilne in spletne aplikacije Kobis Plus in mKobis. Tako da nihče od nas pravzaprav ni polno obremenjen z tem delom, kar bi si želeli. Zdaj boste rekli, to pa poznamo, ne, družbena omrežja, vsi jih tako upevamo, vsi jih uporabljamo, verjamem, da ni tukaj nikogar, ki bi prišel iz institucije, ki ni prisotna na družbenih omrežjih. To se strinjamo, po mojem ste vsi zagrabili ta vlak, skočili na ta družbena omrežja in zdaj vsi panično hitimo nekako objavljati stvari in se tudi sami izboriti delček tega prostora, ki nam je namenjen. Vendar tukaj biti prisoten in delati sistematično je velika razlika. Pri nas imamo zavezo, da naredimo na teh omrežjih vsaj eno objavo dnevno. To pomeni, da bi bili aktualni. Vse aktualne informacije, novosti, ki želimo deliti s vami, z uporabniki, delimo na teh omrežjih. Zaradi tega, ker se zavedamo, da nekoč aktualne spletne strani so danes zamenjale družabna omrežja. Zdaj, če pogledate, boste videli, da smo morda malce stari, ne toliko napredni, ker gre za ena omrežja, ki niso niti več toliko aktualna na najsodobnejših TikTokih, Snapchatih in še bilo kaj novega, kar ne znam niti izgovoriti, kar nam danes predstavljajo otroci, niti ne poznamo. Kar bi pa omenil, je recimo YouTube. Tukaj kar pogledajte na naš kanal, aktivne vsebine, trudimo se, da vam bi dali čim več teh videosebin, ki bi v prihodnje nadomestile suhoparne priročnike, recimo smo večinoma vizualni tipi in nam hitreje kaj pride, kakšna ideja, ko si kakšen film, če ko gledamo. Tako da ena od stvari je tudi Kobis blog, naj vas povabim, vsi imate možnost, da kaj napišete, dosti vas je že pisalo na tem blogu in to je tudi ena izmed možnosti, da izmenjamo svoje izkušnje in pa znanje. Zdaj nekaj na temo izobraževalnih in promocijskih videoposnetkov. Tukaj moramo ločiti med dvema tipoma. Določeni so promocijski, ki so namenjeni temu, da določeno storitev promoviramo, kot je recimo uporaba mobilne aplikacije za osnovnošolce oziroma srednošolce. Seveda je pristop drugačen, probamo z določenimi liki, tukaj se je rodil ta naš Bine, on predstavlja to in promovira to mobilno aplikacijo. Na drugi strani, na levi strani pa vidimo malce drugače, to ste morda že kaj uporabljali, so pa ti razlagalni videoposnetki, kjer vam želimo na enostaven način predstaviti programsko opremo, da bi bilo za vas najhitreje. Lahko vidite tudi, da imamo podnapise, za vas smo pripravili podnapise v dveh tujih jezikih, tako da to poznate na YouTube z enim klikom, enostavno izberete podnapise, katere želite uporabljati. In pa spoda en primer, kako
delimo te video posnetke po tematikah, da bi se recimo uporabniki, ki pogledajo en video posnetek, potem imeli v tej listi predvajan že takoj na voljo nasleden posnetek. Zdaj morate vedeti, nihče od nas ni profesionalec na tem področju, mi se vsi skupaj učimo, seveda pa konkuriramo firmam, ki imajo to dodelano zelo dobro. Ampak važno je, da smo prisotni, da delamo aktivne vsebine, ki jih ponujamo vam in našim uporabnikom. Kar se tiče promocije, v preteklosti je bilo tega več. Upam, da bomo tudi v naslednjem letu izvedli nekaj teh promocij v živo na lokacijah. Tukaj smo bili na študentski areni, treba se uporabnikom približati tam, kjer so in tudi na tak način promoviramo naše storitve. Seveda v tej bitki ne bomo zmagali sami. Mi lahko nagovorimo nek delež uporabnikov, ampak bistveno je to, kar naredite vi v knjižnici. To pomeni, da neko idejo, neko dobro rešitev, ki jo ponudimo mi, prenesete naprej. Vi ste tista prva bojna linija, ki ima vsakodnevno stik z uporabniki in jim lahko direktno predstavite te rešitve. Zdaj tukaj še ena slika spodaj iz, to je imela en dan Mariborska knjižnica in smo tudi tam prisotni, so nam dali možnost, da na nek način predstavimo svoje storitve. Zgoraj desno pa lahko vidite eno sliko, v zadnjem obdobju se izvajajo COBIS dnevi v državah COBIS.net, ki so zelo dobro sprejeti. To pomeni, želimo si z vami stopiti v stik, ne samo na vsake dve leti na konferenci, vendar kolegi izvajajo te promocije, novosti tudi pri vas. Tako da to je en lep primer tega sodelovanja, kjer izmenjujemo svoje izkušnje in lahko vi takoj predate svoje želje in pobude za naprej. Zdaj, v naši ena izmed nalog so tudi izobraževanja, ne toliko ta specialna izobraževanja za knjižničarje, kjer kolegi predstavljajo vse stvari, ki se tičejo COBIS-a, COBIS 3 trenutno za vaše delo, ampak gre bolj za delavnice. Delavnica, kot je bila, kako uporabnikom približati sistem COBIS, se rodila v obdobju, ko so šolske knjižnice stopile v sistem COBIS. Takrat smo zaznali nekaj odklonilnega morda pristopa do COBIS-a, ker je bilo to dejansko knjižnicam prisiljeno. Drugače ne morem reči, ministrstvo se odločilo, vse knjižnice gredo v COBIS, ampak s tem so naredili veliko uslugo, morda ne knjižničarjem, ki so dobili s tem na začetku nekaj več dela, ampak našim uporabnikom. To, da imamo v Sloveniji in tudi v ostalih državah, ampak morda tam nima vse knjižnice pokrite, v Sloveniji imamo vse tipe knjižnice v enem sistemu, to je velik privilegij za uporabnike. In če bi to primerjali z enim zdravstvenim sistemom, kjer še danes ne vidiš vseh podatkov na enem mestu, bi lahko rekli, da je COBIS že od nekdaj daleč najbolj napreden knjižnično-informacijski sistem. Tako da mi se trudimo s temi izobraževanji in ko bi se kdo vprašal, tudi kolegi so me vprašali, zakaj potrebuješ izobraževanje. Vse danes imaš software, ki je intuitiven, ki ga znaš uporabljati, pa vse to nič ni tako zapletenega. Ta izobraževanja ne smemo gledati kot izobraževanja, klikneš tu, klikneš tam, to znamo, ampak kot promocijo. Marsikdo k nam pride na izobraževanje, kjer se prvič sooči z določeno idejo, kako bi kaj upeljal v knjižnici. Skozi ta izobraževanja navdušujemo vas, uporabnike, knjižničarje, da morda omogočite kakšno funkcionalnost, ki jo COBIS omogoča, pa se vam v tem trenutku ne zdi pomembna. Mi si želimo, da bi COBIS, tako kot se uporablja v splošnih knjižnicah, univerzitetnih, uporabljali tudi v osnovnošolskih knjižnicah. Zakaj? Zato, ker oni se že kot otroci, učenci navajajo na sistem, ki jih bo spremljal od osnovne šole do srednje šole, fakultete, in kasneje znanstveno-raziskovalnega dela. Seveda smo stopili tudi na ta vlak popularnih spletnih izobraževanj in v obdobju, kjer nam je bilo onemogočeno, da izvajamo izobraževanja v živo, smo se seveda hitro organizirali in pogledali, kaj lahko naredimo.
Na Izumu smo bili vedno tehnično zelo močno podprti z opremo, ki nam omogoča takšno delovanje, da lahko se javljamo tudi nadaljavo z temi orodji. Mi smo takrat izbrali Moodle, ki ga marsikdo pozna, gre za spletne učilnice, ki smo jih ponudili našim uporabnikom in zelo dobro so bile sprejete. Tu govorimo o knjižničarjih. In pa seveda Zoom platforma, ki jo pa vsi uporabljate, dobro poznamo in je marsikatero zagato rešila, ko smo se vam nekako morali približati. In pa še spodaj en primer, kako so izvajali kolegi ta izobraževanja za vas. Zdaj za konec bi omenil, da dosti vlagamo tudi v promocijski material, da bi bili aktualni, da bi na nek način uporabniki dobili nekaj, kar lahko da tudi v žep uporabljajo in se na tak način spomnijo na COBIS, da nekje obstaja en sistem, ki jim lahko kdaj reši kakšno zagato, ko bo iskali knjige oziroma gradivo. Za njih smo naredili razno to promocijsko darilca. Naj bi izpostavil bi pa te letake, če kdo potrebuje. Knjižnice se obrnejo na nas in potem tudi kaj letako posredujemo v te knjižnice, da jih lahko ponudijo svojim uporabnikom. Pač z vami bi delil eno izkušnjo, ki sem jo bil deležen v eni izmed knjižnic, kjer so prišli mlajša generacija za pult, se opisali, pa jim nihče ni ponudil možnost, da lahko dobijo tudi, si uredijo geslo, da dostopajo do svojih informacij in uporabljajo recimo mobilno ali pa spletno aplikacijo. Morate vedeti, da to je izgubljena priložnost. Ko ne nagovorimo uporabnika, da to obstaja, on tega ne pozna, ne bo delil s kolegi in za nas je to izgubljena priložnost. Zato si želim, da bo vsak od vas en delček COBIS evangelista. Hvala.